Živijo, jaz spet z vami iz Lidlove Vitalnice. En mesec in okoli in spet čez za hribe. Ker je v hribih še kar tretja stopnja nevarnosti plazov, danes, sem se odločil, da bom zbral za svojo destinacijo nekoliko nižji vrh in sicer sem na poti na Kamniški vrh. Od parkirišča nadaljujemo po spodnji cesti in prečimo dva potočka, nato pa sledimo skozi naprej po tem kolovozu in nas pripelje na tole planino, kjer sem jaz zdajle. Pot je dobro označena in samo slediš proti vrhu. Vrh tega travnika nas pot pripelje do križišča. Če gremo levo, gremo po nekoliko bolj strmi poti ali pa gremo desno in prečimo celotno pobočje Kamniškega vrha in potem z desne strani na vrh. Danes sem se odločil, da grem gor po strmejši poti in nazaj dol po te drugi, da naredim eno tako lepo krožno turo. Prvimo na vrh tega sedla, vidimo smerokaze, torej če gremo levo, pridemo do planjave pri Kamniškem vrhu, če gremo pa desno, prijemo pa do Kamniškega vrha. Tako da, nekje 10 minut, pa smo na vrhu. Tukaj se skriva opisna knjigica. Če pa nadaljujemo še naprej po poti, bomo pa do ene take zelo simpatične jase. Idemo odprej pogled v dolino. Da pridemo na ta drugo pot, nadaljujemo torej čez greben na drugo stran dol in pridemo na zelo dobro hojno pot. Zdaj pa hitro malco, en smuti pa eno pekinsko čokoladico, malo trave, se ne filam energijo in nazaj v dolino domov. Zdaj je pleten dan. Ko pridemo dol, do tega križišča, ne zavijamo ostro desno, če ne gremo na prečko nazaj na sedlo, ampak nadaljujemo pot navzdol. Do tjale dol in tam bomo zavili potem desno. Kamniški vrh je bila moja prva vodniška tura za planinsko društvo, tako da ima tako eno posebno mesto pri meni. Nič, to je to, jaz sem zdaj nazaj na original tisti prvi pot, kjer sem gor prišel in se spustim sam še dol do avta v dolino. Se vidimo naslednji mesec v naslednjem vlogu in uživajte. Čau!